sunt dubiu de znak, tak Mercedes u sred diamant se gadal mojmu dječaku i pa žensk šinku. Vidak se pravi, se pa tole mašinu naredil. Tam sem pa zelo fajn, 2000 mehnih mašin za plastiko sem naredil, sem jih prodal vse Švarc v Slovenijo. Tako da vkrat, sem imel moje razvojne tele, tole hišo, vado, ki sem naredil pa pravišo. To so pa moje referenze. A še kaj nabo, če se bom zdaj povedal. Čaj pa, kako je to? Koliko malo možnost bil, da je gospod Peter res fenomenal. To sem pa vse za diaromček naredil, vidite, kasete mislim, da so pa takar, vse takar noč. Čaj, ja. No, da to škato, kako se ste izhranjevali, Gospod Peter, ali lahko vi mogoče kar govoriti za to, kaj prezentacija je očitno tako narejena? A ja, da vsak čas toliko minut. Ja, vsak je toliko časa. No, pa lepo povedal, ker sem pa naprej mislil, a ne, ti dira romčke. Sem pa predal prezvode. Sem rekel, jaz bom predal, zato ker ta prva licenca je bila 41 marke. Krem jih temu fabrikantu, sem rekel, jaz hočem predati. A kupte, je rekel, ja. Koliko pa hočete, sem pa za hec, rekel, 250.000 mark. Je šel ven, sem rekel, madona, sem ga ožalil. Pride nazaj, čekam 250.000 mark, sem rekel, če 500 zahteval, je rekel, bi plačal. On je jahte imel, jaz sem pa potem zabral, spet sem spet povedal. No, potem so pa mašine, ki sem jih naredil. Se jih Breznik, gospod Breznik, tak se jih pozna, da ima moje zred. To je bi vlasti žec. V temu sem zelo velik delal. In eno mašino, ki sem naredil, sem pa dobil 1,5 milijona. Jo bote videl. Se bom v kraj gledal daj. To tudi poli žet. To so jih šmugle, da čez mejo so vse pregledali v gož, spravljali, zamontirali pod avtomobilem, vse. Pak sem tudi dobil sistem za šmugle. To dobore, to da sem pa zrezal, a ne fajn reklama. Peter je delal tudi svoje lastne reklame. Ja. Saj je zumi, da se malo smijete. Se smijete zelo dobro. No, tole sem pa lopato naredil za sneg. Z enega komada 10x več. Naložite, kako sem jo že imel. Snog. Snog. A ni pa ni me. No, in pa tlej vse. A vidite, za kufere, za tle, za tele ledecko. A vidite, sem naredil, ki sem zmeram nosil dva kufera. A ne, jaz sem pa tak zato naredil čez, sem pa vse nesil samo. To, so jih naredil zelo veliš. Še v Ljubljani so jih delal nekaj tam za tisto. No, pa sem tudi tele za kasete delal, to je pa Milita. Milita, ki je bilo naprej, to je bilo tudi fajn. Sem fajn kaseto imel. No, tako kaseto musko, ki je ena prav globok dihova. Tisto sem pa imel zmeram v sob. To je ta prva spersarka. Johan Zon Švet, da nekoli tisto jo je sprobil in potem so naredili vse očevo.
No tak, ale mizel jsem tady do... Časek. Nisu gledal mizel jsem nekak adres od té ženské. Polak jsem delal. 10,000 komadov naredil. To je pa zabatni film, da sem naredil en presomatik, tudi na mašino. Mehanično šla ne na... na hidravliko. Tole sem na premislu. Tole sem pa svinčnik naredil. To ima še tle. No, pa z lupo pogledate adreso vaše, številko od vaše punce. No, to je bila pa delavnica v Montreju. Ne, poleže do fabrike. So jih naredili 8,000. Zdaj gremo tam v kar. Jaz imam 22 evrov penziona in tam me vabi za ston do smrti, ker telefabrikant v Italiji. No, taj pa v muzeju. V muzeju v Minhnu, tehničnem muzeju. Zato sem pa ponosno. O, Marija, kako je bilo pol tako. A se strinjate, da mogoče mi občinstvo gleda te slike, mogoče vi še te poveste, ampak kako vi to razvijate, kako ste vi prišli od teh idej, kje ste dobili ideje, s kom ste se družil, vemo, da ste se družil z Dalijem, z vsemi taj... Pa samo tale mašina, tam je tudi. V Firencah sem penthouse kupil in sem gledal cijele Firence, sem užival, je bo napravljeno večji, da ne večji izumitel. In pre dober hrad pa to, pre pijačko izumite. Torej pa, a vidite, v Garmešu sem imel zunaj. In potem sem rekel, zakaj naredi še restauracijo? Naredil restauracijo. Sem se vse učil, sem se mogel izpite narediti. In ta restauracija, če ste vprašal, umihnu, kaj je bled, kaj je obel krajne štube, so prej rekel, da je to. To pa je to. V mojemu verkštatu, no, tale motor je narejen, ampak spodaj, ene so 120 konjske sile, ene so 4-cilindrski motor, tisti smo okvirno tank vnotro na... To je pa moja uvarga, sem naredil, sem delal prototipe. In to je najbolj važno, da sam prototipe vse naredete. Hiter, ker sekunda zamojena, ne vrne se na obede. Kako pravi zdaj v Nemčiji, ja. Ampak pa doktor Just, živjo. Breznik ga dobro pozna. 25 let fit sistemov smo delali, a ne? In kaj sem pa prišel, da za zdravje so to najbolj bolj izumi, če se za zdravje kaj ne vidi. Na konc. Vidite, to je pa zdaj na vredu fitness v ta najmanjš bazenu, fitness za dva po kubik metra vode, ležilnice in če vi gonte tle tale fitness, ja, je glih tuk, kakor da nema tuk pa nazaj plavanje. In to je pozna, ki je cel fitness v ležečem stanju. Hotel kompas, vse v prebu. Cel hotel. To pa za protezo. A za protezo? Čiščenje protezo. To pa želek.
leke pred besedniletim muzej pa spet vrdošlo. Se bo se pa šlo. To so pa različni izumitelje, bo tako. Koliko se mogo misliti, koliko se nisem spal, to sploh to vedno ve. To so preke prostane, zvečer mislim, ne? Torej pa še kaj vmes pride, se pa ta ne odrava. To sem pa bil noce evo. Prostite, to nič napomeni. Tega mi dalje, ko si dobejo. Skratka, Petro mnenje je, da če ti dobiš zlato medaljo, to ni še nič. Petar, pa naj daš vse države lansko, zato ne bi verjel. Tudi da sem imel izum, kako sem enkrat dobil države lansko, Madonna. A vidite, da naj daš pasaport, se ga sam podaš.